predsednik, kriči: O nebo, odpri se, zli name breme večnosti. Na vašem planetu stvar, ki jo je vredno početi, je to odkrivanje ljubezni do sebe. Pravim odkrivanje, ne učenje, kajti učenje pomeni, da začneš od nič, v resnici pa se že imaš rad. Ko se rodiš, ko izgubiš spomin, pozabiš na svojo veličastnost in misliš, da si moraš pridobiti pravico, da bi bil ljubljen. Kako naj bi si prislužil nekaj, kar ti že pripada? Živimo lahko samo nevarno, druge poti ni. Samo v nevarnosti zorimo in rastemo. Človek mora biti pustolovec, vedno pripravljen tvegati znano, da bi spoznal neznano. Ko okusi radost svobode in neustrašnosti, se nikoli ne kesa, ker ve, kaj pomeni živeti optimalno. Takrat ve, kaj pomeni, če življenjska bakla gori na obeh koncih. In že en trenutek te intenzivnosti prinese več veselja kot cela večnost povprečnega življenja. Naj čekani tvojih viharjev. S tem, ko jutro počasi prehaja v dan in se je megla končno razkadila, postajamo tudi mi boljše volje. Zdi se, da se celo oblaki počasi umikajo soncu. Na nebu je vidnih vse več belih lis prodirajočega sonca. Evo, mojo požrtvovalnost. Ujemi me. Le zazrite se na okoli. Večerni konec, jutro pa ni začetek. Jutro se pomika proti večeru, večer pa proti jutru. Vse se preprosto pomika v različne oblike. Ki upravlja moje telo. Ali ljudje res potrebujemo tableto oziroma injekcijo, da bi spremenili svoje počutje? A jih lahko naučimo, kako doseči enake stvari, če jim pokažemo, kako deluje placebo? Huckleberry. Ko je moja mama umirala v bolečinah, je rekla: Sin moj, še drag bi pojedla, če bi kaj pomagalo. In se nabavljal hašiš, je zvijal džointe in res se je pomagalo. Vsaj proti simptomu. Kaj pa, če postanem zasvojena, je vprašala. Nič, mami. Najdeš dilerja in kupuješ, zvijaš se, zakajaš, ležiš, uživaš in gledaš filme. Nimaš lepšega. Sem odvrnil in se delal, da je zavidam. Tako pa samo ležiš in se po nepotrebnem mučiš. Štekaš. Požrtvovalnost. Ujemi me v vrtincu vremenske neprilike, v katerem... Poštni uslužbenci so z leti izpostavili lepo tradicijo danega služenja narodu, ki ne presedla nobena druga družbena skupina. Vsaka službenec mora biti ponosen na to tradicijo. Vsak izmed nas mora stremeti k temu, da po svojih močeh pripomore k stalnemu napredku interesov skupnosti. Udobno se namestim na krmi, od se položim nekaj blazin in še zmanjšam plin, tako da plujeva s hitrostjo žilbe na morfiju. Pred že malo žareče oči si nataknem svoja rumena tri pijočala, potisnem slamnik na zatilje in odplujem v še neraziskane dele zavesti.